Ljudje, evo, postavili ste vprašanja in midva jih bova zdaj odgovorila. Če bi bila zombi apokalipsa, ja, bi raje postal zombi ali bi se branil in če bi se branil, kako bi se branil? Ok, to je fantastično vprašanje, hvala, ker sem o tem že zelo veliko razmišljal dejansko. Raj bi preživel, ne, in se boril, zakaj? Ampak bi šel ven iz večjega mesta. Šel bi nekam na podeželje, kjer je manjša frekvenca ljudi, ker tlele bo veliko enih zombijov. Ne? Da je več nekega orodja, pa to, kako lahko praviš kot orodje. Kako bi se boril torej z orodjem? Z orodjem. Vile motike kot včasih tako, slovenski puntari. Tako, zombi upori bi bili to. A je res, da si včasih treniral atletiko? Ja, ja. Si, ja, če ja, si, ne, katera več je bila tvoja disciplina? Začel sem skokom v višino. Aj, več si jih delal? Ja, začel sem skokom v višino, potem sem vse teke na ovirah dal čez. Končal sem pa na konc, potem ko sem se poškodoval na 800. Ali, ampak največje uspehe Ali, ja, ko sem imel na Hrvaškem na dopusti, ja, ali največje ali uspehe sem pa dosegel na 400 ovire, ja, veš. A že sem jaz razmišljal, da če bi jaz kdaj treniral, da bi tudi tek čez ovire. Tek čez ovire. Moja prva ovira, kondicija. Ljudje zanima, zakaj si nehal. Jaz vem, zakaj nehal, kaj težko to delati. Končal sem pa zaradi poškodbe, klasično. Ne. Moje telo ni bilo narejeno za vrhunski šport, ne bilo pa narejeno za vrhunske šale. Oh. Ej, ne boš verjel, kaj me pogledaš, človek mogoče tega ne ve, ampak niti ene športne poškodbe nimam. Kaj pa vid, pa to ni s poškodbo povezan s športom, to da ne vidiš, wow, v redu. A to lahko, a tako, kar tako se bomo delali? A ja, ne vem. Na škoda, kad ti kaj kolena nisto zdržala, kaj aerodinamičen si ful. Ej, dej. Ko se zjutraj zbudiš, greš najprej na WC ali na telefon? Odvisno. Drugače ponovati najprej telefon skor zihar, zato ker traja neki časa, da se lahko ustanem. A daš v posodo najprej kosmiče, ali najprej mleko? Tako vprašanje se to. Doma rad razmočene kosmiče. Ne. Pa tudi, ko idevaš pol not, najprej oni plave, eni potonejo, nimaš kontrole nad količino. Se strinjam. Tako. Najprej kosmiče, pa mlek. Tega ne vemo, tem kljub temu, da že dolgo delava skupaj. Okay. Kako obesiš toaletni papir? Tako, da je ta del, ki potegneš proti tebi. Normalno. Edin normalen način. A viš, da ja, to mi dva tako dobro delava skupaj, si videl? Ja. Kaj je najslabši na svet, ker si ga kadarkoli dobil? To je dobro vprašanje. Dobrokoli je to dal dobro vprašanje. Dobro vprašanje, ker jaz sem toliko enih slabih na svetu dobil v lajpu. Pet staretom delati. Lahko poveš kakšno anekdoto, z katerega izmed nastopov. Go! Se pravi, imam eno zadevo, da sem dobil sem od napačnega človeka maile. Od enega druga Saša, ta stareta, sem dobil maile. In sem naredil eno šalo okoli tega. In sem potem okay, parkrat nastopil s to šalo. In sem na enem nastopu, ne bom povedal, ti kje. Že ploska, ti že punchline. In sem prišel nekam in povem to šalo. In se iz publike nekdo v glas. Nekaj sem govoril o vrcih, kaj je bilo, v maili so bili za vrtec. Aj ta vrtec, a veš, v Žalcu, a veš. In je bil. In so bili ljudje. Ti poznajo tega, ja, Saša, da ste rekel. Ja, njegova familija, pa vse to je bilo tam. To je cela dvorana, je jokal spod smeha, ker to se ne zgodi. Ploska, hvala ljudje.